Fantasy. Radio Fantasy. Oh yeah, midva so bili tole čista jeba. Minuta in pol je čez pol deseto uro in mi smo, mi trije. Dobro jutro, Domen in Tilen. Dobro jutro. No, da povem, Tilen Strmljani, Domen Kneso, Baro Kometaša, RK Celje, Pivovarna Laško. Res je. Tako je. Vse štima, ne? Vse. Zdaj, Domen, pridi malo bliže mikrofonu, ne? Da te slišimo. Zdaj imaš globok glas, prej smo vadila Radio Fantasy, ja. Same dobre vibracije. Ne, poslušamo zdaj to, čakaj, mu gasno musko, jo. Poslušajte Radio Fantasy. Ne? Poslušajte Radio Fantasy. Uh-huh, tam je še enega bolj globokega. Poslušate Radio Fantasy. Lej, ko se konča karijera v rokometu, kjer si mogoče sicer... Mogoče pa res, ja. Imaš odprta vrata. Okay. Poslušaj, zdaj bom jaz predvajal eno stvar, ko si bil opisan na kratko povedano takole, lej. Tilen, lep že drojstva. Kje ste pa to najdel? A veš, odkje je to? Vem. Tole pa iz srednje šole še, iz gimnazije po moje. Kaj ste imeli rekel, Hipokratov, ne? Tako ja, je. Hipokrat, Galenova teorija. Tako je, to smo imeli pa nalogo pri, mislim, da je bilo tole pri psihologiji. Smo mogli neke karaktere, ko so koleriki, pa flegmatik, pa take zadeve. Mislim, da so štiri karaktere in smo mogli pol nek video posneti. Jaz sem bil kolerik. Tam si nek veganski hamburger naročil, pa s pleskavico. Tako je, tako je. Se shodil steps. Tam ja, bil... tako, a, tako. To je to. Zdaj, Tilen in Domen, ali sta pripravljena na našo nagradno igro? Ki bi v bistvu nagradna, je pa sam en tak šov. Sva. Ok, potem pa moram zavrteti uradni napovednik. Fantazijeve karte skrivnosti. Si ubaš. Potegnijo. Kdo bo prvi? Vsak bo vlekel dve. Ena bomo šli. Lahko jaz. Ok, Domen, ti boš prvi. Eno potegni, zdaj pa prednjo obrneš. Ja. In pokaži v kamero. Kar tako, ko stoji. Tako je, imaš, ja, v kamero, da. Zdaj pa preber pa odgovor. Brez nekega daljšega razmišljanja. Bi raje pridobil 100 kg ali nikoli več doživel orgazma. Ja, mislim, zdaj, če bi dobil 100 kg, tudi ne bi dobil nobene punce, ne? Ja. Ampak verjetno bi raje dobil 100 kg, no. A? Ja. Dobre, v redu. Kar imajo tam. Tilen, ista varianta. Najprej v kamero, ne? Zek. Ok. Kaj piše? Kakšno vprašanje? Kdo je oseba, za katero se obnašaš, kot da jo maraš, v bistvu pa je ne? Uf. To pa je zelo težko vprašanje. Je tako bedast. Zdaj lahko izdaš skrivnost, kdo ti gre na živce. Pa jaz bom rekel, da noben, no mislim, tisko mi gre na živce, se tudi do njega ne obrašam, kot da ga maram. No, tako da aha. Mislim, da jasno ni... pokažeš, da ti gre na tako, živce. Tako, tako. Ali pa se pač umaknem, pa se... Ne bojo tole kilovci zdaj, no. Tako, tako. Ok, dobro je. Fantazijeve karte skrivnosti. Si ubaš. Potegnijo. Domen, vsak še ima eno. Izvoliš. Isto. Takole. Evo, kaj piše? Bi raje našel ljubezen svojega življenja jutri ali zadev na lotu naslednje leto? Raje bi našel ljubezen svojega življenja jutri. Je? Ja. Bravo. Krmej tiste karte. Tilen je potegnil še svojo zadnjo karto, jo kaže v objektiv in kaj pravi, kakšno je vprašanje? Kaj je prva stvar, ki bi jo naredil, če bi se zbudil kot ženska? Zmasiral si bi joške. Bravo, dajme en aplavz za Tilna. Domen, malo poploski. To, vidiš. Ja, fajn, ne? Lahko še dam, mislim, še imam, če hočeš, da bo to še odgovarjala. Je bilo dost. Da ne bo še česa drugega masiral. Tako. Super, torej, evo, to je bil hec, jutri pa resna zadeva, kiloci prihajajo, dvorana Zlato rok in 18.45, pa sem rekel, Domen, svojim globokim glasom, za konec prosim eno uradno vabilo. Drage poslušalke in poslušalci. Drage poslušalke in poslušalci, jutri... 18.45, vsi vabljeni v dvorano Zlatorog in nas podpišite. Radio Fantasy. Radio Fantasy.